Kako se znajo z Andražem, posebej iz večjih razlogov. In prvi je tudi tale, da so se pri Fordu prav s tem modelom prvič srečala. Obenem pa lahko za oba rečem, da je to najljubša izvedenka avta, hot hatch. Nažalost, taki avti ne bojo med nami za zmeraj, tako da jaz mislim, da je treba vsako sekundo, ki nam je dana z njimi, uživati do maksimuma. Mislim, sam poglejte si ta paket. Tri pedalke, ročen menjalnik, spodobna, res spodobna konjenica tukaj spodaj, glasen izpuh zadaj, pa Primož, en kup enih bombončkov, dej malo povej, dej sam malo povej, kaj vse ima tale Focus? Ima trackpack, to je pač te prvi paket, ki je res nekaj posebenega, ki naredi ta avto, da jih malo bolj izstopa, ne tukaj na zunaj, ampak po voznih lastnostih. Ja, in jaz mislim, da ga bo čist vsak entuzijast vesel. Če začnemo najprej pri sprednjem delu, tale zelena barva je res trpina. Mi dva faceliftenega Focusa sicer še niso imela in tukaj je tale značilen oziroma lih malo drugačen LED podpis. Ima matrične LED žaromete, polje pa za ST je posebno to LED, ima v bistvu tale sijaj črna plastika, taka malo bolj športna. ST značka pa še take sijajne črne obrobe, tako da meni zlija res pošastno in tudi jaz bi zbral tale barvo. Na zadnjem delu, če gremo od vrha, črn strešen spoiler od ST-ja seveda lepo dopolnjuje to črno-zeleno tematiko, pa tudi tele zadnje luči so zelo lepo zatemnjene, take malo smoke in poudarjajo tale LED podpis, ST značka seveda, pa tudi tale difuzor tukaj spodaj v črni barvi je malo bolj športen. Potem imamo pa na vsaki strani še en izpuh. Zdaj, Mila se že pri prejšnjemu rekla, da tukaj manjka en nastavek na konci in jaz bi res dodal enega malo večjega, mogoče iz karbona ali pa v črni barvi ali pa nekaj tazga. Še vedno zelo lepo poje, ampak je pa treba priznati, da so ga vsi ti standardi zadnji za emisije kar orang zdelali, tako da tukaj bi rabil kakšno nadgradnjo. Stranski profil so v bistvu prihali na zadnji konc, zaradi tega, ki je tudi najbolj zanimiv in če gremo tukaj tudi spet od vrha, imamo črno streho, pa imamo črne obrobe okrog stekli, zatemnjena stekla, pa imamo črno ogledala, pa je pa še ta del, ta spodni del, ki je pa meni najbolj zanimiv. Glavni adut tega trackpacka, seveda podvozje, KV nastavljivo, malo več bo pa Primož med vožno povedal, pa ima pa tukaj še 19-palčna lahka platišča v črni barvi, ogromne Brembo zavore, pa ena stvar, ki zdaj le manjka, zato ker smo po zim, so dali gor zimske gume, drugače pa zraven dobite tudi Pirelli P-Zero Corsa gume, to so pa res une, že skor semi slik za napisto, ki se res hitro obrabijo, ampak ob enem pa, vsaj kakor sva slišala, res dobro držijo, ki jih se grejete. Pa si pogledamo še notranjost. Prva stvar, voznikov del, tukaj imamo zdaj pri faceliftu digitalne merilnike in pa tale zaslon je zdaj precej večji in lepo takole tak lep clean design. Tudi sam sistem je zelo odziven še vedno. Na volanu imamo perforirano usnje, rdeče šive, pa seveda tukaj ST značko, čeprav je že posod drugi dosti razvidno. Ročica ročnega menjalnika, kratki hod je res vrhunsko. Tukaj spodaj imamo zdaj samo še par bližnic, vse ostalo je nekako pomakneno tukaj na ekran, ampak še vse en je vse skupaj dosti pregledno, dosti lepo narejen, tako da kar hitro ugotoviš, kje je kakšna stvar zadelati. Naslednja stvar so pa sigurno sedeži, tele Ford Performance sedeži narejeni iz enega dela, tukaj spodaj imamo še tale del, ki se lepo podaljša, kontrastni šivi, tako kot na volanu, dve črti na sredini, alkantara in pa pri strani usnje. Jaz moram povedati, da tele sedeži res vrhunsko držijo v ovinku, tako da zame so kar must have. Pa tudi sam sedalni položaj pri njih je vrhunski, sedi se ravno prav nizko, da so vaše oči na sredini vetrobranskega stekla, tudi če ste malo večji in to je zame velik bonus tukaj. Seveda pa je Focus tudi dobro založen z vso to opremo od zimskega paketa do dobrega odzvočenja od Bang & Olufsena, parkirna kamera, veliko asistenčnih sistemov. Nasploh se v tem avtu zelo dobro počutite in kljub temu, da je tak fokusiran športnik, zna biti tudi odličen avto za vsak dan. Zdaj je pa caj, da tega Focusa jaz telih malo predihamo, da malo povemo o specifikacijah in o samih voznih lastnostih. Pod pokrovom skriva 2,3-litrski EcoBoost motor z blago hibridno tehnologijo. To pa zdaj mislim, da že v teh cajtih vsi viste, kaj je pa men. Ima 280 konjskih moči, najen je z ročnim 6-stopenskim menjalnikom, lahko pa dobite tudi avtomatika. Sicer pa meni se zdi nodrekat za hot hatcha, da se najbolj spodob, da ima ročni menjalnik, da lahko sam se zabavaš, sam menuješ, sploh tak, kot je ta, pač Focus ST s tem trackpack paketom, je to obvezna izbira. Zdaj, če pa zberete karavana, kaj je tudi na voljo,
Pa mogoče, ki še na tomatik niti ni tako slab, zaradi tega, ka pol je pa že tisto lihma bolj družinska verzija. Ima pa tudi rev mečin, kar je pa nama obema ful všič, zaradi tega, ka ti je v bistvu izjenač obrate motorja, pr menjavanju nižjo prestavo. Sploh skozi sem ženete ta avto še naprej, da si imate še bolj fajn, sploh v kišnih ovinkih, to prije res super. In kaj enkrat probaš, bi si želel imeti tudi še v kišnjemu drugemu avtu. Najboljša stvar tega avta je KV nastavljiv podvozje, ki ga naredi res pasibenega. Lahko nastavljaš kompresijo, trdoto pa bležejne. In ena stvar je pač, ta avto je res čvrst, je res brezkompromisen športnik, ampak vsejen ga imaš lahko za vsak dani opravke, vsaj tu je najno mnenje. Moraš vziti v zakup, da če kupiš tak avto, da ne smiš pričakovati kakšne mehke vožnje. In ta prav hot hatch se mora tak pelet, mora biti tak čvrst, ka če ne se pa pol tudi v ovinkih pa zna, da pol ni ta prava pisem. Pa še ena stvar, vse to, kar sem prej povedal, tole trdoto, bležejne, vse to lahko nastavljate s takim servisnim paketom. Vse lepo in prav, kaj ti prebereš v kakšnih številkah, pa pospeških, pa karkoli v takom avtu. Ampak nikaj pa je, kadar ti tak hot hatch tole vrne z izkušnjami, pa predvsem tudi zvočno kuliso. Takrat se ti pa nariše ne smešk, tukaj te lih malo zaščemi, zasrbi. In adrenalin ti pač gre po žilah in to tak občutk, ki ti ga ta fokus ST da, je pa res en trenutkov, ko se jih zapolniš za zmeri. In pa si rečeš, škoda bi bilo, da tak avto ne bi več naredil. Pri takih avtih nam kar malo hudo rata zred tega, ki ga je treba vrniti. Ki se ti zdi, da je vsak cajt, ki so ga z njem preživila, da je bil prekratk. Ja, jaz ne vem, lahko bi se vozila praktično do poletja, tako da bi bilo treba še gume zamenjati, da bi izkusila še tiste letne. Ampak tako je, na žalost. In jaz mislim, da je tudi čas prihaja, ki se nam bojo te avti izmaknili. Zato pa dejte jih kupati čim več, da bo tudi rabljen trg živel še čim dlje časa. Zato ker jaz ne vem, avto, ki ima toliko visoko razmerje med ceno in med zabavnim faktorjem, ja, jaz mislim, da je to lih hot hatch. Primož, kaj praviš? Ja, lih zaradi tega, ne tudi, da sem športno orientiran, da se res dober pele, da v ovinkih uživaš kot z malkešnim avtom, ampak je praktičen, lahko spraviš noter 4 ljudi, da sedijo na kamut. Tudi pet, brez problema, ker to je vse en fokus. In še v prtlažen, ko imaš plac. In po mojem nizki vnos, da je ta avto na naju naredil res en velik vtis. Pa realno, za naražem se nam velikrat naredi, da imamo kakšen tak bel športen avto, da hitro dobiva kakšne ideje, kva bi lahko na tem avto še spremenil, še predelal, še dodal. Jaz imam seznam, ampak bi raj prvi slišal tvojega. Po mojem imamo zelo podoben, a ne? Na podvozju, na vzmetenju ne bi neč delala, sedeži so popolni. Je po mojem sem ena stvar, tu je zvok, pa zaključki iz pušnih cevi. To pa še ena stvar imam. Spoiler od Focusa RS. Točno. Da bi zadnje lih malenko zveči, da bi bil malo bolj upadljiv, ampak vse ostalo pa se mi zdi, da so pri tem avto res zadel. Od opreme, ki jo nud, ker ta avto se zdaj še en čas ne bo postaral. Toliko enih stvari, toliko enih pomagal, toliko enih, kako ne rečem, uporabnih stvari ima. Da, to je res tista prav paket, pa ne naj narobe razumeti, se in ne pohvalva zmeri vsazga avta, ampak ta jaz mislim, da si kar zaslušna, zato ker je tudi kar malo spregledan po krivici. In ja, to se bo kar težko ločiti od njega. Zdaj pa v komentar napište še vi. A so vam tudi všeč hot hatchi, ali imate raj kakšno drugo obliko avto, oziroma
povejte nam še raj, kam bi zapeljali tega lepotca.